ste vedeli, da je bilo kopanje ob nedeljah včasih prepovedano? Pa prav tako česanje konj in obisk tržnice. In če tega slučajno niste upoštevali, vas je pogoltnilo zmajevo žrelo. Peku. To nam sporoča ta poslikava na svežo med ali freska. Umetnost je v srednjem veku bila poučna in je krasila predvsem cerkve, samostane in kapele. Zato se srečujemo z upodobitvami Marije, križanega in številnih svetnikov. Ljudje so namreč verjeli, da jih bodo ti obvarovali pred boleznimi, naravnimi nesrečami in drugimi tegobami. Svetnike prepoznamo po atributih. To so predmeti, ki pripovedujejo njihovo zgodbo. Naprimer, atribut svetega Florijana, zavetnika gasilcev, je čebriček. Z vodo gasi ogenj in nas varuje pred požari. Sveti Jurij pa se je po legendi boril z zmajem in ga premagal. Zato je vedno upodobljen v boju s to strašno pošastjo. Barvite podobe so ljudi v tistem času razveseljevale in tolažile. Naprimer, tukaj vidimo svetega Krištofa, za katerega so verjeli, da če so ga zagledali, tisti dan ne bodo umrli. 500 in več let nazaj je bilo življenje preprostega človeka veliko bolj nepredvidljivo kakor danes.